V zadnjih 10 letih je bilo, da imel na kupu, na jesenski, kak... Forško, strokovni vodja, pa tudi član kelovske družine, pa bo par deset on malo povedal v družini. Hvala za besedo. Vsem skupaj je lep pozdrav. Sem se odločil, da grem raz na tekmo, da vas vidim. In bi želel, da vas vidim še ene petka česka. Hvala lepa. V imenu sodniškega zbora vas pozdravljam, Matej Lah. Predstavljam bi šel, da ostala dva sodnika. Franc Zagoričnik, pa Franjo Vlasič. Mario Vlasič. Iz Hrvaške. Sodni gostje, lepo pozdravljeni v imenu Kinološke zveze Slovenije in moje imenu. Poseben pozdrav velja tekmovalcem, se pravi njihovim štirinožnim prijateljem, ker je danes taka lepa nedelja in je bilo že veliko povedenega, ne bomo dosti govoriči, tako da jaz razglašam, da se današnja tekma lahko prične. Vsem tekmovalcem želim čim boljšo uvrstitev in nekdo je prvi, nekdo zadnji, ne bi žalosten, če se bo zadeva obrne. Ne? Tako. Hvala lepa. Ščast. Še imamo še enega pozdrav. Zadnji. Eno meni s tem. Isti kri. Bravo, Fridla. Ti naprej kri. Kaš, kje imaš šapo? Ej, bravo, pridna. Pridna punca. Ne, ta je... Bravo, dej glas, dej, Gina. Bravo, kje ga imaš? Bravo, pridna punca. Dobro, mrtvo. Mrtvo je. Mrtvo, ne smeš več grist. Oni se pa meša tam, ko sliš. Bravo. Pridi sem. Pred sem, pusti. Hvala za pomoč. Ja. Lepo da je bilo pokazano, sice lovske blago. Hvala. Lovska hvala. Pred sem. Pridna punca.
Sem ahor, sem. Bravo. Tudi sem ahor. Če bom prišla ahor, sem. Sem ahor, sem, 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 ahor, sem. Tidi kamen tam ne na konc, no, tukaj ne na robu. Tis kamen bi na rob, da ne bo odvigil, no. Pa tukaj bo štanka šla okoli. Tako, evo, to je to. No, evo. Okay. Yeah,